Med večje stavbne komplekse v Kopru sodi servitski samostan, ki je nekoč služil tudi kot porodnišnica. Sedaj objekt, velik 3500 kvadratnih metrov, pripada Univerzi na Primorskem, ki ga prenavlja s pomočjo nacionalnih in evropskih sredstev. Obnova se je začela leta 2021 s prenovo strehe, ki je stala 600 tisoč evrov, za celotno obnovo pa bodo potrebovali 20 milijonov evrov. Mi smo predvideli, da bo projekt nastajal v štirih fazah, torej obnova, ki je sedaj izrisana v dokumentaciji za gradbeno dovoljenje, bo iz štirih faz. Torej prva faza bo ta nekdanja samostanska cerkev, potem druga faza zadej v tretjem dvorišču en prizidek, ki ga bomo podrli in naredili lesen novodobni prizidek in pa en del še trakta bomo zraven obnovili okoli tretjega dvorišča in pa potem sta pa še preostali dve fazi, torej to, ta križni hodnik tukaj, kjer stojimo in pa še drugo dvorišče, kjer bo nastal auditorij. Prostore čistijo že dve leti in odstranjujejo novodobne prizidave ter umestne stene in strope. Ob tem so odkrili kar nekaj arheoloških najdb. Našli smo vse od rimskih izkopanin, torej od prvega stoletja našega štetja, kjer je bila pač neka rimska vila na tem območju. Potem smo našli srednjeveške, novoveške in pa torej do novoveških izkopanin. Gre tukaj predvsem za veliko okosti. Za ta okostja še ne vemo točno, kdaj so bila pokopana, ker so še v analizah v Ljubljani. Potem, recimo zanimivo, kar je bilo meni osebno najbolj zanimivo, so bili rimski strešniki, ki so imeli tudi lepe reliefne ostanke nekih reliefnih podob. Potem našli smo rimski mozaik tudi. In pa romansko apsido, torej približno iz 12. stoletja, torej ostanek te prvotne cerkve. Obnovljeni prostori bodo služili predvsem univerzi, vendar bo celotno pritličje odprto za splošno javnost. V nekdanji cerkvi, tukaj poleg nas, bo nastal muzej. Potem v drugem dvorišču bo auditorij za različne dogodke, tudi za kakšne kulturne festivale v času poletnih počitnic. Potem v zgornjem nadstropju pa bo rektorat, kjer bo v glavnem pač te pisarne, ki so potrebne za delovanje univerze. Kar se tiče še javnih funkcij, v pritličju bi še izpostavila, da bo predvidena kavarna, čitalnica, potem center za zdravje, kjer je poudarek na preprečevanju samomorov in pa na ergonomiji. To vse so področja, kjer so raziskovalci na Univerzi na Primorskem zelo aktivni in bi lahko svoje znanje delili tudi za splošno javnostjo. Še en velik projekt, ki ga želijo uresničiti, je predstavitev samostana skozi zgodovinske plasti s pomočjo virtualne resničnosti, saj ima Univerza zelo močan VR oddelek. Najprej pa jih čaka še dokončanje arheoloških izkopavanj na 1500 kvadratnih metrih in veliko sondiranj v stene. V kolikšnem času bo kompleks zaživel v novi obliki, pa bo odvisno od postopnega pridobivanja finančnih sredstev.